Na prvih avtomobilih namreč ni bilo luči. Ko pa so avtomobili počasi postajali bolj konkurenčni kočijam s konji, se pravi, da so postajali bolj zanesljivi, pa so prvi drzni vozniki, ki so se z avtomobili podali tudi v trdno noč, začeli na nje privijati najprej sveče, potem karbidovke, pa petrolejke in pred skoraj natančno 100 leti so v prve parabole privili prve žarnice. To je bil velik tehnološki preskok in od tam naprej so avtomobilske luči šle z svetlobno hitrostjo naprej. In zdaj, če pogledamo še v prihodnost. Najbolj drzni napovedovalci prihodnosti pravijo, da v popolnoma avtonomnih avtomobilih luči sploh ne bo več. Pri nočni vožnji bojo potniki v kabini spali ali pa počeli kaj drugega. Verjetno tisto drugo bolj virtualno. Kakorkoli že, avtonomni avto za vožnjo po noči v resnici ne bo več potreboval luči. Zanašal se bo na druga tehnologija, radarje, lidarje in vse še kar pride. Se pravi, avtonomni avtomobili mogoče ne bojo zmanjšali samo zvočne polucije, ampak tudi svetlobno. No, hvala Andrej za to lekcijo iz zgodovine in skok v prihodnost. No, če pa gremo v sedanjost. Halogenke. Večina avtomobilov jih še vedno uporablja, saj so se, ja, tudi skozi zgodovino, obnesle kot relativno zanesljive, poceni in enostavno zamenljive. No, veliko novih modelov halogenke že počasi opušča, ampak zanimivo pa je, da kupci, ki se odločamo za nakup avtomobila, praktično zelo malo vemo o samih svetilih. Zato, ker jih večinoma, luči namreč, smatramo kot obvezno opremo. Pa osvetlimo današnjo temo. Komu in kako se sveti? Med vprašanji, ki nam jih pošiljate, so daleč najbolj številčna tista na temo luči. V stilu, sem slaboviden, katere luči naj kupim? In ali lahko sam zamenjam boljšo žarnico? Kako to mislite, da lahko ves čas vozimo z dolgimi lučmi? Prepričani smo, da vam vseh odgovorov niti v tem prispevku ne bomo ponudili, ampak upamo, da bomo odgovorili vsaj na vprašanje, kaj pomeni izraz moderni žaromet. Moderen žaromet je narejen v LED tehnologiji. Ne bomo se spustili na področje, koliko bolj svetle so diode, kajti iz izkušenj opažamo, da so tudi med novimi žarometi razlike močno očitne, a dejstvo je, da praktično vsak novi avto LED žaromete ponuja vsaj v višjih stopnjah opreme. Bolj ali manj vsi na novo razviti aktualni avtomobili, recimo Clio, Golf, Yaris, Octavia, pa jih imajo že kar serijsko. Pri teh bo morebitna menjava oziroma popravilo žarometov vsekakor dražje od menjave po ceni žarnice. Ampak, če gre zaupati proizvajalcem, LED diode zdržijo celotno življenjsko dobo avtomobila in je s tem tudi zoprna menjava žarnic postala stvar preteklosti. Pa je možno klasično žarnico zamenjati za LED? Na to odgovarjamo z dejstvom, da je pri modernih žarometih žarnica zgolj manjšinski del celotne zgodbe. Kam bo žaromet svetil v zavoju, kako močno bo osvetlil tla, kako daleč bo svetil, pri modernih žarometih so to vse bolj spremenljivke in te kontrolira računalnik. Za primer vam povemo, da mnogi novi avtomobili sploh nimajo več klasičnih prednjih meglenk, nadomeščajo jih programi za vožnjo v slabi vidljivosti. Naj še dodamo, da so moderne luči večinoma avtomatske. To pomeni, da se samodejno prižgejo, ko pade mrak ali pa, ko zapeljete v temačen predor. In pri večini novih avtomobilov se samodejno prižgejo tudi dolge luči. Ne, da bi voznik moral kaj početi, samo pretakne na dolgo luč in pozabi vse skupaj. Ampak tu pride razlika. Cenejši žarometi bodo dolgo luč samodejno vklapljali in izklapljali v celoti. Bolj napredni modeli pa ponujajo matrično luč. Ta je sestavljena iz večjih malih diod, pri novem Golfu jih je recimo kar 22, pri mali Corsi samo 4. In te diode ves čas svetijo kar najbolj, razen posameznih diod, ki bi s svojim žarkom oslepile nasproti vozeča vozila ali recimo pešca. Računalnik v ozadju tiste diode ugasne ali vsaj zmanjša njihovo svetilnost, samo tiste, druge pa pusti prižgane. Tako se oblika snopa žarometov stalno prilagaja dejanskemu stanju na cesti.
Da pa lahko žaromet oziroma računalnik za njim ve, katere diode bi zaslepile in katere smejo svetiti, mora biti povezan s kamero. Ta ves čas skenira okolico pred avtom, da pa lahko zanesljivo prepozna osebo ali avto, mora zaznati odboj. Pri avtih to seveda ni problem, ker ponoči ti svetijo. Tudi pešci s kresničkami so pred matričnimi žarometi varni. V črno oblečene pešce pa bodo ti žarometi svetili na polno. So pa žarometi pri modernih avtomobilih povezani tudi z GPS sprejemnikom, ki na zemljevidu preveri lokacijo, tako lahko vedo, ali se avto vozi po mestu ali po temačnem podeželju. Torej, čeprav so moderni žarometi v praksi res tudi bolj svetli v primerjavi z večino starih halogenskih luči, pa se modernost kaže še najbolj v tem, da so moderni žarometi predvsem pametni žarometi. Po naših izkušnjah pa je vsa ta elektronska pamet na splošno vredna vseh doplačil. Seveda pa je odločitev povezana tudi z vašimi navadami, recimo od tega, koliko se vozite po noči po podeželju. V mestu poleg žarometov pač sveti še marsikaj drugega.